Severina ni samo pevka, ampak tudi avtorica kar nekaj svojih pesmi, a se doslej kot kantavtorica ni izpostavljala. Na sceno je stopila iz delovske družine že pri 16. Ni pozabila, kako trd je delovski kruh, zato je v javnosti kritična do politike na Hrvaškem. A pravi, da novinarje bolj zanima njena poroka kot njena stališča do družbenih problemov. Ali tem se bavi verjetno politički novinarji, koji nemaju veze sa... S tem se verjetno ukvarjajo politični novinarji, ki se ne družijo z našim glasbenim svetom. Vendar mislim, da je zelo pomembno imeti stališče še posebej do sprejemanja izredno slabih zakonov. A njene oboževalce najbrž bolj zanima, kje bo nastopila. Njen božični koncert bo 28. decembra v Kopru.